priznanja najboljšim inovatorjem celjske regije. Nov odlok naj bi naredil red na področju taksi prevozov v Celju. Celjski župan Bojan Šrot sprejel delegacijo iz partnerskega Singna. Ukrajinski vlagatelji zapuščajo Areno Petrol. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Včeraj je regionalna gospodarska zbornica Celje pripravila tradicionalno prireditev in sicer na njej so podelili priznanja za najboljše inovacije celjske regije. Podelitev so pripravili v Konjeniškem centru na Lopati. Lokacija ni naključna, saj je eden letošnjih prejemnikov zlatega priznanja poleg družbe Cetis tudi podjetje Bosio. Na srečanju so podelili še po 4 srebrna in bronasta priznanja ter 2 posebni zahvali. Včeraj je bil za regionalno gospodarsko zbornico Celje dan inovativnosti, saj so podelili priznanja najboljšim inovacijam celjske regije, ki so jih inovatorji prijavili na natečaj, ki ima že dolgo tradicijo in spodbuja inovativno razmišljanje in delovanje. Namen je spodbujanje inovativnosti v regiji. Podeljujemo že 17. leto, nekatera podjetja se večkrat prijavijo oziroma zaporedoma, nekatera nekaj let ne, pa ponovno, ampak smo zadovoljni. Jaz mislim, da je to potrditev za njihovo delo. No. Mislim, da so zadovoljni, zato se tudi vedno znova prijavijo. V bistvu je tako, da tudi letos vabimo vse člane, ostale in tudi izven članstva, da lahko pridejo pač na samo podelitev, da vidijo, kako to zgleda in na ta način jih bi spodbujali, da se pač drugo leto prijavijo. Mislim pa, da ni tukaj strah, da se ne prijavijo, ampak je bolj čas tist, ki pač pogojuje. Ne. V pozdravnem nagovoru sta vse inovatorje pozdravila generalni direktor Gospodarske zbornice Slovenije, magister Samo Hribar Milič, direktor Urada Republike Slovenije za intelektualno lastnino dr. Vojko Toman in oba izpostavila, da slovensko gospodarstvo dobro okreva po krizi in da se že lahko vidita napredek in razvoj. A dobra gospodarska kondicija nas ne sme uspavati. Treba je razmišljati naprej in vedno znova iskati nove rešitve in ideje. Kot je bilo videti včeraj, na podelitvi priznanj se ni bati, da bi inovacij zmanjkalo. Na dnevu inovativnosti so namreč podelili najprej 2 zahvali za prispevek na področju inovativnosti, potem 4 bronasta priznanja, 4 srebrna in 2 zlati priznanji. Zlati priznanji pa pomenita tudi uvrstitev med kandidate za podelitev nacionalnih priznanj. Zlati priznanji sta dobili podjetji Bosio za avtomatizirano linijo z izotermalno komoro za žarjenje odkovkov in pa podjetje Cetis za vezavo polikarbonatne podatkovne strani v e-potni list. Inovacija je komora v liniji za termično obdelavo, ki je bila izdelana za kupca, to je Škoda v Pragi. Oni proizvajajo te znamenite Škode Superb in ostale. Kovačnica, ki je v Škodi, je edina v grupi Audi, ki proizvaja te dele za vse motorje v Volkswagen skupini in komora je bila narejena točno po njihovih zahtevah. Povedali so tehnične zahteve, mi smo to malo predebatirali, naredili, probali, zagnali pri njih, stvar funkcionira, zelo so zadovoljni in upam, da bomo te stvari lahko dali tudi naprej drugim potencialnim kupcem. Nam priznanje res pomeni ogromno, smo v hitro spremljajočih se časih in v bistvu inovacije so nujne za nek razvoj in pa stabilnost podjetja in jaz mislim, da na ta inovacija poleg seveda nekega poslovnega uspeha bo pomenila tudi odprtje marsikaterih vrat na trgih, na katerih delujemo in pa na tistih, katerih še ne delujemo. Je pa tudi neka spodbuda našim zaposlenim sodelavcem, za nadaljne delo, za nadaljne inoviranje in pa trud v smeri nenehnih izboljšav in pa nenehnega razvijanja naših produktov, s čemer v bistvu sledimo, v nekaterih primerih pa celo prehitevamo svetovno konkurenco. Na dnevu inovativnosti so podelili tudi zahvalo za prispevek na področju inovativnosti. Prejelo jo je podjetje Štore Stil za 2 inovaciji in sicer za pomični odlagalni žep na krožni žagi Simec in pneumatski rezalnik Žice. Bronasta priznanja so prejela podjetja Teraflam za gorilnik na pelete in Andrej Grabar za izocentrične smuči model Snowfin in podjetje GKN Driveline za posodobitev mazalnih postaj.
Srebrna priznanja so prejela podjetja Svatikomet za lamelni brusni disk, pa podjetje Tompit za inovacijo Tompit CC, Cinkarna Celje za rotacijski nanos fluopolimernih oblog ter podjetje GKN Driveline za Twin Concept proizvodno celico za izdelavo čepa. Celjski mestni svetniki so na torkovi seji sprejeli odlok o avtotaksi prevozih v mestni občini Celje, ki bo začel veljati 12 mesecev po sprejetju. Taksisti bodo po novem za opravljanje svoje dejavnosti morali pridobiti dovoljenje mestne občine Celje ter plačevati uporabnino za uporabo taksi postajališč v višini 40 evrov mesečno. S tem odlokom želimo dvigniti kakovost storitve in nekako tudi poenotiti te taksi vozila. Zdaj, novosti, ki jih prinaša, predvsem za tiste, ki imajo ta taksi vozila, tudi za lastnike taksi služb, so tiste, da si bojo morali pridobiti na mestni občini Celje dovoljenje za upravljanje prevozov in tudi plačati uporabnino za avtotaksi postajališča. Obenem se uvaja tudi izobraževanje za voznike, torej neki minimalni standardi kakovosti tudi za njih. Pri voznikih zahtevamo tudi starost več kot 21 let, da imajo izpit več kot 3 leta, osnovno znanje slovenskega in enega od tujih jezikov. Strožji pogoji, ki jim bodo podvrženi taksisti, naj ne bi vplivali na število tistih, ki se v Celju ukvarjajo s taksi službo. Dejansko računamo, da se število taksi vozil ne bi spremenilo. Res je, da se bo lastnike taksi služb dodatno finančno obremenilo, vendar je odlok pripravljen na takšen način, da se lahko ob upoštevanju na tistih določil, ki jih predvideva odlok, zniža ta uporabnina na zelo dostopen nivo. Za uporabo taksi postajališč bo skladno z novim odlokom treba odšteti 40 evrov mesečne takse, ki pa se lahko ob zadostitvi določenih pogojev tudi bistveno zniža. Torej, ali uporaba enega izmed alternativnih načinov goriv, torej elektrika, Euro 6 ali podobno, rumena barva vozila in podobno. Dejansko lahko pridemo iz 40 evrov, ki je potem tista temeljna cena za mesečno uporabo avtotaksi postajališč na 80% in popust, torej na 8 evrov mesečno za posamezno vozilo. V strokovnih službah mestne občine Celje računajo, da se bo z novim odlokom izboljšal vozni park celjskih taksistov. Postavili smo minimalni standard, torej Euro 5 motor za uporabo, torej tisti, ki bo želel upravljati taksi prevoze v Celje, bo moral imeti takšen avto, s tem tudi prijedemo, da se bo vozni park močno izboljšal. Ali bo nov odlok na drugi strani povzročil dvig cen taksi storitev, je v tem trenutku težko napovedati. Strokovne službe so ocenile, da ne. Sploh ob tem upoštevanju, ki sem ga že omenil, torej odlok predeva plačevanje, vendar imamo olajšave, ki lahko pripeljejo ponudnike do zelo, zelo dostopne cene. V torek sprejeti odlok bo začel veljati konec maja prihodnje leto. Celjski župan Bojan Šrot je sprejel delegacijo nemškega mesta Singen, ki jo vodi njihov župan Bernd Hausler. Poleg njega so v delegaciji še predstavniki občinske uprave, Rdečega križa, gasilci, člani skupine, ki skrbi za medmestne povezave, novinarji in člani vokalne skupine Die Dramatischen Vier. Partnerstvo med Celjem in Singnom je staro več kot 25 let, saj so predstavniki Celja listino o partnerstvu podpisali že leta 1989 v Singnu, predstavniki nemškega mesta pa leto dni kasneje v Celju. V času letošnjega obiska se je župan Singna opisal v knjigo častnih gostov mestne občine Celje. Člani nemške vokalne skupine pa bodo že čez nekaj minut nastopili tudi na koncertu v kavarni pri Mišku Knjižku. V Celju se je včeraj ustavila kolesarska karavana, ki je startala iz Murske Sobote. V skupno 5 dneh pa bo do Izole prekolesarila 600 kilometrov. Vse skupaj je organizirano v okviru tradicionalne humanitarne akcije podjetja MIG, ki na ta način zbira sredstva za brezplačno letovanje otrok na slovenski obali. Letošnji cilj je zbrati 30 tisoč evrov in na morje popeljati 100 otrok. Po 113 kilometrih vožnje iz Prekmurja je na ploščad pred celjskim salonom Mika, ki je eno od podjetij, ki so v zadnjih letih prevzela skrb, da marsikateri otrok sploh okusi morje, prispela karavana, ki od lani potuje sloganom Srcem na kolo.
Za vsak prevožen kilometer se na 600-kilometrski progi od vsakega kolesarja nabere evro, na koncu pa naj bi se v sklad nateklo 30 tisočakov. Za to vrstno kolesarje smo prišli na idejo lansko leto dni, ko sem jaz preznal 50-letnico, na hitro smo naredili, bilo je prvič zanimivo, tako da postalo tradicionalno tudi drugo leto in še mnogo let verjetno po isti turi od Murske Sobote, vsi naši saloni pa do, seveda, do Izole. Kako številčna pa je tokratna karavana? Na kolesarju se je okoli 70, 80 do 100, se pravi, eni pač grejo samo polovičko, pač grejo v stran, vsak ima svojo obveznost, eni tudi ne zdržijo to, tako da bomo videli, koliko je na koncu. Ampak lansko leto je celo etapo prekolesarilo 37 kolesarjev, letošnje leto pa mislim, da je napovedanih okoli 43, če imam prav podatek. Kolesari so imeli na poti odvojnika ob sebi prav posebnega udeleženca. Zelo sem vesel, da se je danes tudi pridružil naš bivši moter Rado, ki se je ponesrečil leta 2006, pristal na vozičko in letošnje leto smo se nekako pogovarjali na enem dogodku, je želel, rekel, moče bi pa tudi jaz kolesaro, če bi kaj zrihtel, pa nimam denarja, pa smo mu obljubili, da bomo nekako naredili, nismo še uspeli dobiti, ker je pač malo daljši dobavni rok, tako da v roku mesec dni dobi ta pravo kolo in bo kolesaro drugo leto verjetno skoraj vsako turo, ne v celo, ampak moče zadnjih 10 km pa zagotovo, tako je obljubil. Z Francijom smo dolgoletna prijatelja, za Francija sem tudi do poškodbe izvajal gradbena dela, montažo. S Francijom smo tudi kolesarili za moj Abraham v Banja Luku, ne? In sem mu povedal pač, da mu se bom nekako oddužil. Ne? In pač povabil me, če bi se udeležil, ne? Sem se odzval dragi volje in srca. Ne? Pa če lahko pomagam za otroke. Ne. In kako je šlo? Šlo je kar fajn. Bilo mi je prijetno v družbi, počutim se kot nazaj 20 let, ko sem pač bil še zdrav, ne, in normalno kolesaril. Tak bi se kar Franciju zahvalil. Koliko kilometrov na leto pa prekolesari nekdani Mikov monter? Naredim kilometrov bolj malo, ker nimam dosti kvalitetnega kolesa. Ne. Imam pač ta stari sposojeni traktor, ne, tako rečeno, ne. Ampak upam da bom prišel za mesec dni, kot je rekel Franci, do boljšega kolesa, tedi bom pa naredil tudi več kilometrov. Vozniki so kakor, bi rekel, opazijo, ampak ceste so pa slabe in tudi za invalide bolj malo poskrbljeno. Ne. Preveč je lukem, preveč je ovir. Ne. Ni tako, bi mogel biti, ampak gre. Kako pa uspešen podjetnik gleda na to vrstne humanitarne akcije? Mislim, da bi podjetja morali več biti družbeno odgovorna, nočem zdaj, ampak Tuš, Mik Celje, mislim, da A kanal tečejo, tri glav pelje, 100.000 otrok, mislim, da za en dan v planico. Mislim pa, da je to. Tako da mislim, da podjetja, če tudi ne znajo, če katere podjetje želi prati 100 otrok, tako kot mi, ko jim pač organiziramo, pravi, zberemo otroke, peljemo za teden dni v doma, za njih odgovarjamo, naredimo program zjutraj do 8 do 10, 11-12, bom rekel, vzgojiteljev so odlični, naredijo potem tudi fešto, se pravi, miska, debelega rtiča in podobno. Kolegica se smeje, ker je bila veliko krat z nami in dela lepe reportaže. Lejte, ta občutek mi naše bodi tudi gre obiskati te otroke. In tiste hvaležen, tiste ljubezen, ko jo dobiš, jo na nek način ne moreš, ni denarja na svetu, ko lahko to plača. In to je tisto, kar največ teje. Tako da sem ponosen na vse Mikovce in na vse, bom rekel, ki pri tej akciji sodelujemo in verjamem, da delamo dobro delo za sebe, med tem posrečimo tudi druge in tisto mislim, da je pa največ, kar šteje. Zanimalo nas je tudi, če zaradi 5-dnevne odisejade kaj trpi posel. Lejte, jaz mislim, da te zadeve izboljšujejo, take akcije samo združujejo, pade dobre ideje, tako da, vejte, tisti, ko imamo zelo veliko potujemo, veliko po svetu hodimo, tisti imamo vedno čas. Tisti, ko pa nimajo teh obveznosti tako veliko, pa verjetno nimajo nikoli časa. Tako da, ti akcije pa samo vidijo poslovni partneri, da je vredno sodelovati z nami, da denar gre v prave roke, da nismo samo profitabilna družbe in poleg podpore kulture, športa, tudi ta humanitarna akcija že
letos 12. leto in verjamem, da bo. In tak, na ta način smo že srečili več kot 1250 otrok in to mislim, da je lepa številka in da smo srečili marsikaterega otroka, ki je približno okoli eno tretjino otrok je prvič na morju in to je tisto, kar ti ostane verjetno v trajnem spominu. Za dobro razpoloženje je na koncu etape v Celju s plesom poskrbela še zasedba iz glasbene šole Laško Radeče. Celjski nogometni kolektiv se je pred približno pol leta tesno povezal z ukrajinskimi vlagatelji, ki naj bi klubu zagotovili tudi znaten del proračuna. Ker se je to zgodilo v manjšem obsegu, kot je bilo predvideno s pogodbo o medsebojnem sodelovanju, so se v vodstvu kluba odločili, da sodelovanje z Ukrajinci prekinejo in se znova oprejo na vire iz domačega okolja. O trenutnem stanju v celjskem prvoligašu smo se pogovarjali s predsednikom kluba Milošem Rovšnikom, ki je vodenje kluba prevzel pred pol drugim mesecem. Po zadnji klubski skupščini, ki je dvignila kar nekaj medijskega prepiha, je v upravi nogometnega kluba Celje ostala večina domačega kadra, ki se z Ukrajinci sedaj razhaja. Upravni odbor je tudi nekako se zelo poglobil o preteklo delovanje kluba in ugotovil precej, bi rekel, poslovno slabih odločitev ali pa slabo delovanje kluba in tudi v zadnjem času temu primerno sprejel določene ukrepe. Ukrajinski partneri se niso držali zapisanega in niso prispevali dogovorjenih financ. Ja, se pravzaprav ta skupna pot se je zdaj po naših videnjih že končala dosti prej, ker pravzaprav se investitorji niso nakazovali tistih predvidenih zneskov. Se pravi, da se je s tem pot na nek način razšla. Mi zdaj to samo pravzaprav formaliziramo, ne, in pa poskušamo storiti vse, da se klub nekako čim prej opomore od te stvari in da začne naprej normalno delati in delati to pa pomeni normalno, da se osloni na celjske vire, celjske igralce. Tukaj je dobra stvar te sezone v tem, da se je klub povezal z klubom Šampion. To pomeni en velik nabor mladih domačih igralcev iz Celja in širše okolice, ki so prava podlaga za neko zdravo delovanje kluba vnaprej in v ta krog prištevam tudi domač strokovni kadar v največji možni meri. Ali je mogoče, da bi celjski klub strani Ukrajincev utrpel tudi kakšne protiukrepe? Ne, pač odkar sem jaz v klubu, oziroma odkar je nov upravni odbor, nekako nismo spostavili kontakta, povratne informacije o nadaljem sodelovanju, ampak bistvo sodelovanja je izpolnitev nekih zavez, ki so bile s tem memorandumom podpisane, ne? Ampak to je pač v poslovnem svetu, da se kdo če se ne drži. Je pa mogoče malo večji problem to, da je pa klub v tem obdobju deloval na previsokih stroških, ki so bili verjetno narejeni na nekih lažnih pričakovanjih. Zdaj ugotovimo, v nerealnih pričakovanjih, če lahko se izrazim bolj. In to pa pomeni, da je nekako pravzaprav naš klub, da je bil klub zaradi tega oškodovan. Ne? To je v bistvu večji problem. Ne? Tako da mi imamo ne samo čisto vest, ampak bi rekel, da imamo neke terjatve, ki pa zdaj v tem trenutku bomo videli, kako se bo to rešvalo naprej. Mi se zdaj predvsem posvečamo temu, da čim prej, oziroma se že to dogaja, da klub normalno deluje naprej. Ne? Celjski klub ima še dodatno smolo, saj se mu je pred nosom izmaknilo sodelovanje v evropskih tekmovanjih, kar bi v klubsko blagajno prineslo tudi kar nekaj prepotrebnih evrov. Bila je želja evropsko tekmovanje, zgubili smo precej točk, bi rekel, nepotrebno. Tu je lahko bilo tudi mal več športne sreče, kdaj ali pa obratno. Tako da, če bi imeli neke točke z treh tekem, na zadnje še z tekme s Krškim, ne, potem bi mi pravzaprav konkurili za drugo mesto, ampak to je pač stvar športa. Rešitve so, ne, rešitve so v tem, da imamo nekak potencijal igralcev, za katere velja tudi veliko zanimanje in tukaj seveda to pomeni, da
nekateri igralci, za katere se kaže zanimanje, bodo seveda tudi verjetno odšli. To je tudi eno dejstvo, kar je tudi normalno, če so igralci takšni, da lahko napreduje, da lahko grejo v neke kvalitetnejše sredine, je to samo dokaz za dobro delo z temi mladimi igralci in potem imperativ za nove mlade igralce. Tako je prava smer, tako da mislim pa, da celjsko okolje, če bo se tu prepoznala poštena igra, da bo tudi sodelovalo v tem športu in pa nogomete, kot je nekoč. Ne. V soboto Celjane čaka še zadnja tekma letošnje sezone, gostujočo tekmo z Domžalčani pa bodo igrali na Ptuju. Jutri bo sončno, pihal bo veter vzhodnih smeri. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 13, najvišje dnevne pa okoli 25 stopinj Celzija. V nedeljo in v ponedeljek bo sončno in še topleje. Toliko v današnji informativni oddaji. Prijeten vikend, ki je pred nami, želimo. Obsijan bo soncem, zato ga le izkoristite. Srečno!